posebna napaka, pri Krki številka 12, Chris Booker. Nova menjava pri Krki. Iz igre kapitan Jure Balažić, pri Novomeščanih pa na igrišću legenda Krke Simon Petrov. Prosto meče sa Šolzbog. Košarkarki prihaja iz Finske, Sasu Salin. Zamenjao je Saša Ožbolta za osmimi točkami prvi strelec tekme. Za dve točki Simon Petrov. Krka znovu vodi 17-15.